Približno polovica cestnega odseka poteka po Žužemberski, polovica po Mirnopeški, en del tudi po novomeški občini. V Žužemberku so za ureditev ceste v letošnjem proračunu zagotovili približno 115 tisoč evrov. Prejeli smo tudi že projektno dokumentacijo, čakamo še projektne pogoje oziroma soglasja in pa služnostne pogodbe pravice ureditvi od sklada kmetijskih zemljišč in gozdov. Cesto naj bi sicer uredili v naslednjih 3 letih, bodo pa zato morali v proračunu zagotavljati več denarja kot letos, dodaja Škofca. Investicija ni tako majhna, mislim, da je tam blizu 1 400 000 evrov. Zdaj vsaka občina, glede na površino, po kateri ta cesta gre, naj bi zagotovila finančna sredstva. Glede na letošnje naložbe in naložbe v prihodnem letu, prvi mož Mirne peči meni, da bodo težko zagotovili potreben denar, zato računa tudi na sredstva od razpisov. Če pa ne bo možno v eni fazi zagotoviti kompletno ureditev ceste, pa jaz računam, ker bomo projekt imeli, da bomo postopili mogoče pa fazno. Vsak z enega konca, po delih pa v nekih določenem obdobju bi potem lahko tudi to zagotovili. Cesta je sicer pomembna predvsem za Žužemberčane, spodnji del ceste pa tudi za Mirnopečane.